enostavno se počutiš doma, ker veš, da tukaj so pač doma tvoji starši, imaš svoje korenine, imaš slovenski potni list, imaš sorodnike in vse to in se enostavno počutiš doma. Čeprav si seveda v Nemčiji tudi doma, ampak je neke vrste tudi drugi dom. Ljubezen do domovine. Čeprav ne moram se pritožiti, da je bilo slabo življenje tam, ampak je mi pa veliko manjkalo. Tista slovenska beseda, slovenska muzika, slovenski običaj in tudi no, do nekje slovenska hrana, ampak največ Slovenija, to je moja dežela.